Potem, ko je dolga leta deloval kot zdravnik in direktor zdravstvenih domov Kamnik, Domžale in Litija z okolico, je Aleksander Doplihar leta 2002, takrat že kot upokojeni zdravnik, ustanovil in vodil ambulanto s posvetovalnico za osebe brez zdravstvenega zavarovanja, ambulanto Pro Bono. Bil je vizionar in humanist. Ravno v tej ambulanti je spomnil svoje dušno poslanstvo zdravnika, česar prej ni mogel. Spominjali se ga bomo kot velikega človeka in strokovnjaka, ki je svojo prizadevnostjo in pomočjo ljudem v stiskah zapustil globok pečat v slovenski medicini in človečnosti sploh. Izžareval je ljubezen, njegova duhovna moč, predano življenju in optimizem so bili nalezljivi.